Zelo smo hvaležni Šumiju, ker bo te praznike otrokom napravil še bolj čarobne, posladkal jih bo. Jaz bi se v imenu celotne ekipe Božiček za en dan in v imenu vseh otrok zahvalila Šumiju za to sladko donacijo. Šumi tudi letos podarja tono bombonov za otroke socialno šibkejših družin in jim tako polepša praznike. Letos delimo sladke trenutke tudi v vseh večjih slovenskih mestih na dan prižiga lučk. Šumi vam deli sladke trenutke in vam želi vse dobro v novem letu. Pa srečno!